Na turnirskem prostoru Ptujskega gradu je danes zabobnelo. Tam se je namreč zbralo več kot 50 bobnarjev vseh generacij iz vse Slovenije. Ideja za tovrstni koncert se je porodila že lani, ko je mariborski bobnar Marko Soršak Soki ob 30-letnici svoje glasbene kariere zbral več kot 100 bobnarjev. Dogodek ima sicer dobrodelno noto, saj bodo zbrane prostovoljne prispevke namenili invalidnemu Mateju za nakup nujno potrebnega kombija. Točno ob 11. uri in 30 minut se je grajsko dvorišče najstarejšega mesta zatreslo. Več kot 50 bobnarjev se je dobesedno zlilo v eno celoto in obiskovalcem pričaralo posebno energijo. Super je, tično, čim več kot takega. Super, lepo vreme je, dobra glasba. Večina bobnarjev vseh generacij se je danes srečala prvič. Ne, mi nismo vadili. V bistvu bobnar so dobili en tako video z navodili. Torej, bili so res izbrani, torej to so bobnari eni z več izkušenjami, drugi pa bom rekel, ki zmorejo torej, se pripraviti tudi brez določenih vaj. In to je ravno čar dogodka, eksperiment. Bobnari smo improvizatori in to nas naredi lepe. Ob današnjem koncertu so potekali tudi številni spremljevalni dogodki. Obiskovalci so si tako lahko ogledali največjo zbirko starodobnih glasbil, potekale so tudi številne animacije za otroke. Druga stvar je vodeni ogledi z izobraževalnimi kadri, kar pomeni, da otroci ne da glasbila samo gledajo, ampak jih lahko poskusijo. Tretje pa je potem seveda doživetje tega in motiviranje nas, ki smo že bobnari, da se dejansko splača. Množici bobnarjev se danes pridružil tudi Matej, ki je še kako užival v glasbi. Gre se za to, da smo danes tukaj, da se imamo fajn, da zbiramo ne sem za mojega Mateja, ampak za vse Mateje, ki rabijo pomoč. Zato upajo, da bodo že kmalu zbrali dovolj sredstev in tako Mateju kot tudi drugim uresničili sanje.